Lepo zdrav sem skupaj, tokrat iz Ljubnega. Danes, v temle svežem majskem jutru, sem se odločil, da naredim eno malo bolj konkretno turo. Iz Ljubnega grem v Luče, pol pod Volovlek, Volovlek, Črnivc in pol nazaj dol čez Gornji grad pa nazaj do Ljubnega. Cela tura je dolga 43 km, pa ima nekih 700-800 višinco in to bo meni vzelo kar nekaj časa, tako da najboljš, da se jaz kar spravim. Tule na Ljubnem se še hitro ustavim na bencinski, tako da nafilam zadnjo gumo, da bo fajn trda, pol pa gasa proti Lučam. Ni pa danes tule niti približno toplo, tako da bom mogel kar fajn gnati cele pedalke, da me ne bo zeblo na koleso. Zadnjič, ko sem šel na sleme, je bil moj moto počasi pa ziher. Zdaj v tem umestnem času sem pa jaz že kar nekaj treningov naredil, tako da danes grem tudi malo bolj na tempo. Evo, in sem že v Lučah. Jaz se tule proti pod Volovleku, oziroma potem na prelaz Volovlek, še sploh nikoli nisem pelal, tako da ceste sploh ne poznam. Je pa Volovlek oziroma Preval, prelaz na višini malenkost več kot 1000 metrov. Na eni strani so Luče, na druge strani je pa Kamnik. Evo, pod Volovlek. Tu pa tam začutim kako kaplo, pa še kar fajn hladno je, tako da meni res ni za to, da bi se zelo ulilo. Jaz sem pa zagledal tule žagarski mlin, še nikoli nisem videl. In moram iti tole malo bliže pogledati. O, kak čedno. Grem še tjale. Vidim, če je to odprto. Ne, vrata so zaklenjena. Žagarski mlin je eden redkih še delujočih mlinov na vodni pogon. Star je preko 250 let. 25 metrov visoko slapišče z dvema vodnima kotanjama in slikovitno naravno strugo potoka. Mogoče kdaj drugič. Ampak poni midva mama druge načrte za danes, ne? Grem kar po glavni cesti proti Kamniku. Zdaj sem pa jaz res na tistem delu poti, kjer ni več zajbancije, ampak sam še štajga proti vrhu, tako da bom jaz zdaj vtihnil, pa rajš potisku pedalke. Jao, mare, kakega klanca se še ti lota, eh? Jaha, vrh prelaza, wuuu! Zmagoslav je po zadnjem kolesu. Upala! Wuuu! Tale klanc, ko sem ga pravkar prekolesaril, je imel 14% naklon, vsaj če gre verjeti temule znaku. In to je večji naklon, kakor pa na Vršič. Na Vršič je maksimalni naklon, kakor sem prebral, 10,5 ali 8 ali nekaj takega procenta. Dobar dan. Ne vas vprašam, če vi poznate slučajno pot, na Črnivc bi rast prišel. Na Črnivc? Ja. Kje ste prišel zdaj? Jaz sem prišel iz pod Volovlek, iz Luč. Aha, tam. Jaz sem zdaj vprašal za pot, sem dobil navodila. V bistvu se sam še tukaj dol po cesti spustim. Pa pa ljudi zavijam na Črnivc. Pa pa itak se zdi še sam spust dol do Ljubnega. Tako da v bistvu zdaj sam pomalcam, pa pa naprej proti avto. Takle, jaz sem se iz Volovleka spustil kakih 150 višinskih metrov. Zdaj pa spet gonim gor. Grem in šprint do Črnivca.
Jaz se tudi ne bom neče stavljal. Teko bi rekel Filip Plisa. Samo gas. Grado je pa treba iti pit žegnan student. Mrzla je pa. Še malo. Evo, jaz odvozim še tele ta zadnje metre proti avto. Današnja tura je zaključena, jaz sem se dobro nagonil, tako da se mi je zelo pasalo vsesti v avto. Zdaj pičem domov na južno, vi pa uživajte. Čau!